tega poznanja Sanja Kostanjšek bo prebrala kolegica utemeljitev. Pa še gospod Jožica, prosim. Dobar večer vsem skupaj. Jožica Jožef Bek, profesorica slovenščine in diplomirana bibliotekarka, učuje slovenščino v različnih programih v šolskem centru Novo mesto. V svoji 31-letni karieri je na pedagoškem in raziskovalnem področju ustvarila bogat in raznovrsten opus. Svoj prvi učbenik z naslovom Slovenska književnost je izdala leta 1997 pri Državni založbi Slovenije in od takrat tudi sicer deluje z državno založbo. Izobraževalno založništvo, saj je bila recenzentka učbenikov in delovnih zvezkov za književnost pri programih poklicno-tehniškega izobraževanja, učbenikov in delovnih zvezkov za jezikovni program srednjega poklicnega izobraževanja. Je tudi soavtorica učbenika Slovenski jezik in prenovljenega učbenika za književnost, Slovenska književnost za programe nižjega poklicnega izobraževanja, učbenika in delovnega zvezka Slovenski jezik za pouk slovenščine v programih poklicno-tehniškega izobraževanja ter priročnikov Slovenščina od 1 do 5 iz zbirke Obvlaka. Pri poučevanju posebno skrb namenja metodam in oblikam dela ter sledi novosti v pedagoški stroki. Že od njega je posebno pozornost posvečala medpredmetnemu povezovanju in svoje izkušnje uporabila tudi pri delu v srednji šoli. Še pred prenovo srednješolskih učnih načrtov iz 2008. Cilj takšnega dela je spodbujanje branih interesov in navad. No, primeri takšnih projektov so, naj samo nekaj naštejem, srednje ljubiteštvo, praznovanje 500-letnice rojstva Primoža Trubarja, polna učna dela z igranimi prizori gledališča v antični Grčiji, prevajanje, narekovajih, ne, kuharskih buke Valentina Vodnika v sodobno slovenščino, drugače branje, malo drugače, gre za snemanje prizorov iz prebranih del žanrska besedila. Projekt je predstavljala tudi v javnosti, na seminarjih študijske skupine za slovenščino, na simpoziju posodabljanja gimnazijskih programov ter pripravila obsežnejši prispevek za priročnik za slovenščino, ki ga izdaja Zavod Republike za šolstvo. S predavanjem je sodelovala na slavističnem kongresu 2013 v Kopru, jeseni 2014 pa na simpoziju v Dobru. Poleg pedagoškega dela se v letih 2009 in 2011 ukvarjala s sistematičnim raziskovanjem mladinske književnosti med NOB in v tem objavila tudi članek v jezikoslovstvu. Pomembno področje njenega dela je razvijanje bralne pismenosti in kulturne zavesti pri dijakih, kar se odraža tudi v raziskovalnem delu na področju didaktike književnosti. Julija 2015 je zaključila tretje stopnjski doktorski program slovenščine na filozofski fakulteti z govorom doktorske disertacije razvijanje ključnih zmožnosti pri književnem pouku v gimnaziji. V času študija je objavila članko zbornik slavističnega društva in simpozijo Viktorija. Slovenščine v šoli ter v znanstveni monografiji svetovne književnosti in otroga. Je bilo kar zapleteno prebrati. Moja najpomembnejša značilnost je namreč nepogrešljivi optimizem in
lahko rečem, da življenjska drža mi je, da je moj kozarec vedno na pol poln, ne pa na pol prazen. Mogoče bi povedala še to, zakaj sem tako optimistična. Učujem na srednji šoli tudi tehnike in ko se pogovarjamo o jeziku in branju, ugotavljam, da malo berejo. Res, ampak berejo pa, ko jih spodbudim. Letos pa se mi je zgodilo še nekaj zanimivega. In sicer, ko smo se pogovarjali o branju, je rekel eden profesorica, jaz pa raje berem angleške knjige kot pa slovenske. In se ga vprašala, ali tudi sanješ v angleščini? Ne, sanjam pa v slovenščini. Je bil njegov odgovor in dokler sanjamo v slovenščini, pravzaprav ni strahu za to našo slovenščino. Jutri je dan evropskih jezikov. Res, da imajo prednost očitno angleščina, francoščina, nemščina, vendar pa je to vseeno dan jezikovne raznolikosti in vam želim, da izrečete in da slišite čim več prijaznih besed vseh jezikih. Hvala lepa in lepo še. Nadaljujemo še študentskimi priznanji za diplomska dela. Prva nagrajenka tukaj je sedaj Mojca Marič, Filozofska fakulteta Univerze v Mariboru. Diplomsko delo, diskurzivne strategije konstruiranja etničnih identitet v slovenskem medijskem diskurzu. Paradigmatski zasuk po letu 1991. Mentorica Branislava Vičar, docent dr. Branislava Vičar. Primorske in sicer Ana Jurković z Fakultete za humanistične študije Univerze na Primorskem za diplomsko delo Slovenščina za vsak žep, računalniška aplikacija za začetno učenje slovenščine kot drugega tujega jezika. Mentorica profesor dr. Vesna Mikolič. Gabrielčič z Fakultete za humanistiko Univerze v Novi Gorici. Nagrajena je za diplomsko nalogo slovenska glagolska predpona, oziroma jaz bi rekla predponsko obrazilo, oprostite, anomaliji, o spomenom strajna v luči leksikalno nadleksikalne delitve in hierarhije predponskih obrazil. Še ena korektura, oprostite. Mentor profesor dr. Rok Žalcer. In še diplomantka Laura Brataševec z Fakultete za humanistiko Univerze v Novi Gorici z diplomskim delom reprezentacija materinstva v izbranih delih slovenske dramatike po letu 1975. Mentorici profesor dr. Alja Adam in profesor dr. Katja Mihurko-Poniš.
za konec dovolite samo, da preberem še ime diplomantke nagrajene, ki jo pa tokrat ni med nami in bo prejela priznanje naknadno. To je Pija Šlogar z Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Prejela bo priznanje za diplomsko delo Ekspresivno zaznamovane besede v kašubščini, zbrane na podlagi pogovorov izvedenih med mladimi Kašubi. Mentorica je profesor dr. Marija Vtorkovska, somentorica pa Malgožata Klinkoš. Kot rečeno, diplomantke nagrajene to ni med nami. Čestita vseeno. To je vse o nagradi.